Kristjan, predvsem nasmejana sta pred Stožicami. Kaj to pomeni? Ja, mislim, to pomeni, da se veselimo Stožic. Kaj pa drugega? In da jih čakamo že več kot 1 leto, tako da je skrajni čas, da se zgodijo. Kaj vse obljubljate za ta veličasten koncert? Glasbo. Glasbo, vizualije, kakšen nostalgičen throwback moment. Ja. Več nostalgičnih throwback momentov in pa največji in najglasnejši koncert, kaj ste ga slišali od nas. Povezano umetniško, glasbeno in vizualno celoto. Boste tudi kričali, namreč to ste zapisali ob zadnjem singlu Sončna stran Londona, da ne vsi zakričijo, koliko lahko na glas. Vsekakor. Bomo tudi izmerili jakost, kot smo na preteklih koncertih, zdaj na nordijski turi in upamo, da podremo spet rekord. Ravno to si mislil vprašati, vrnili ste se z severa, ne? Kakšno občinstvo je tam? Glasno. Mislim, da je najglasnejši zabeležen občinski moment je bil 127,3 decibela. In pa vsaka naslednja publika je bila glasnejša od prejšnje, torej vsak kraj je bil glasnejši od prejšnjega. To se mi zdi, da nekako ponazarja ali našo mersko napako, ali pa to, da so fani v tujini bili vsak dan bolj motivirani in bolj motivirani se na glas zadret. In tudi nasploh se mi zdi, da so Švedi, Norvežani in pa Finci bili neskončno razjarjeni, ali kako bi temu rekel, razigrani. Vročekrvni, torej Švedi niso, oziroma severnjaki niso tradicionalno hladni, ampak vročekrvni oboževalci. Naši so, ja. Definitivno. Kako pa recimo Stožice ne bo zadnja postaja, vmes bo nekaj pauze, seveda, greste na zaslužen dopust, potem pa še ena zelo zanimiva tura, ki se še ni zgodila s strani slovenskih glasbenikov. Ja, mislim, že leta in leta se ni zgodila strani slovenskih glasbenikov, namreč začenjamo za eno balkansko turnejco, gremo obiskat Srbijo in Hrvaško, še malo Avstrije, potem pičimo na vzhodno evropsko turo, kjer se bomo dotaknili več krajev na Poljskem, v Litvi in Češka in potem še Nemčija, Nizozemska in Španija. Potem pa končno pridemo domov za Božič, kaj sam zaigrati. Tako da verjetno bomo več evropskih držav letos obiskali kot ne. Vam je vsa ta mesta odprla Eurovizija? Ja. Zaprla jih ni, ne. Mislim, glede na to, da pred Eurovizijo nismo imeli zares koncertov v tujini. Smo imeli na Exitu, smo igrali lani v Srbiji. Res je, se pravi, imeli smo zares en tuj koncert, zdaj letos pa 35, nekaj tazga. Ja, polovica vseh. Ja. Ampak recimo do vseh 30 glasbenikov pred vami ste recimo edini, ki ste tako uspešni po Euroviziji, da je recimo res toliko odrov, noben še ni imel, kakor se jaz spomnim. Ja, očitno res. Nam je tudi še v bistvu malo šokantno, da se to dogaja. In upamo, da s tem, mislim seveda je to dobro za nas, ampak upamo, da s tem tudi odpiramo nekako vrata za prihodne eurovizijske slovenske izvajalce, da si tudi več vzamejo po eurovizijskem nastopu. Bi se kdaj še sami vrnili na eurovizijski oder, če bi imeli to priložnost? Mogoče kot plesalci. Ja. Kot plesalci? Čokri znajo tudi plesati? Znajo. Se smo že. To smo delali na odru letos. Bolj kot igrali kitare. Zanima me še, kako pa si naberete moči? Veliko ste na odru, veliko na letalih, na potovanjih. To zahteva kar veliko kondicije. Kadar se da zaspati, kadar se da oči zapreti, prehranska dopolnila, zdravo jest, sadje, zelenjavo, Kakšna rekreacija. Ja, čeprav za rekreacijo je res malo časa med turo in pa čim manj žurati. Oziroma žurati ob pravem trenutku. Ja. Pa probati ohranjati zdrave misli, no, ker tudi kot fizično zdravje, tudi psihično se mi zdi ravno toliko pomembno. Tako da probati ne preveč časa na telefonih preživeti in razmišljati o tem, kaj kdo pravi. In ja, se raj pogovarjati o čem zanimivem mogoče. Za konec, predno zaključimo, še eno vprašanje. Zadnji singl, Sončna stran Londona, če prevedemo slovenščino. Ja, tako je. To je naš prvi izključno angleški singl, Sunny Side of London. London tu
ne predstavlja specifične lokacije, je bolj slučajno oziroma metaforično prisoten. Namreč Sunnyside of London za nas predstavlja naše koncerte, naš odnos z našimi fani in je v bistvu oda našim poslušalcem. In tako bo tudi v Stožicah. Ja, vsekakor. Se vidimo torej v petek. Se vidimo v petek. Vidimo v Stožicah. petek v Stožicah. Prvič v zgodovini. Joe Krat. 6. oktober.